prvi kot v drugem delu tudi za Betis. Žoga je letela proti poletni okrepitvi Betisa, Sigineju, Rešel, Silvi Juniorju. Joaquin bliži vratnici, skoraj je dosegal tako imenovan gol Olimpico, Loren, pa potem William Carvalho preko. Odločil se bo za ogled, video posnetka, ne, vendarle gol Joaquina, iz kota v 54. minuti. Mojstro Vila kapetana. Kakšna poteza. 37-letnega Joaquina. Tole bomo videli še enkrat. Prefinjeno, izkoristil je slabo postavljanje Džaumeja. Video asistenca pa je opozorila Carlosa del Serra Grandeja, da je žoga prečkala golovo črto. Z naše perspektive to ni povsem jasno razvidno.